Upam, da ne bo preveč naporno zraven tebe. Naporno bo, verjem, da bo, tako da... Tole je pa še parlament iz druge strani. Mislim, da ne bo nič z tega. Zakaj? Ti prehiter obupaš. Mislim, ne glavo, te če že me pol dosega. Tudi joške nimam. Ne, da se vidi, da sem brisačena. No, se tu se pa vedlo. Dobro jutro. Midva sva že malo zadihana, sva na poti proti Budimpeški citadeli. Tebe je kaj zadihalo, Renata? Ja, sem skoraj brez sape ostala zraven tebe, ja. Ja, vidiš. Pa ne zato, ker ne športam. To je zdaj, vidiš, jaz sem mlad, pa malo lažji kot ti, tako da to bo verjeten razlog. Drugač pa ja, danes bomo naredila eno tako sprehajalno turo. Ene 10 stvari si bova ogledala. Prehodila bova kar veliko, jaz sem si še uro zrihtal tole Polarjevo, ko imam, da bom na koncu videl, koliko kilometrov bova naredila. Tako da mislim, da je pred nama en zelo, zelo zanimiv dan. Kaj ti misliš, Renata? Ja, upam, da ne bo preveč naporno zraven tebe. Naporno bo, verjem, da bo, tako da tukaj nimamo kaj. Nič, da gremo pa naprej vse skup malo pogledati. Tamle v zadju je ta citadela in vidite, vse so zagradili. Pa tamle gore pol še en spomenik, tamle avion pristaja, tako da tole bi bilo zanimivo, če bi lahko prišel do gor. Zdaj pa midva probala tle okoljeti, kako bova prišla sem. Meni vse skup malo slabo kaže. Tole je drugače vhod, ko vidite, da je zaprt, ampak gor, če sliko pogledaš, ne, ful lepo. Škoda, da je to zaprto. Že dolg cajt opazujem po svetu, kako so ljudje sebični. Lejte, tele dva mojstra tlele. Že 5 minut tlele sta lepo ruzake dala. Ljudje se hodijo tle slikati in tle ste se usela in bolj jih njih, če se drugi ne morejo, pa čakajo, pa prav. Vidi se, da čakamo, ampak no, zdaj sta se pa le spravila. Mislim, to je današnja družba, ki vsi delajo na tem, kako so dobri in tako naprej, pol pa takale brezobraznost. Tukaj je drugače ful lepa razgledna točka, samo malo meglice so pa tako, da mogoče ni vse najbolj čisto videti. Mora biti po mojem pa ful hudo tlele po nočki, to vse razsvetljeno, tam leteli mostovi od zadju pa tako naprej. Tukajle se zadeva konča, tamle od zadaj gor je tale spomenik, ampak tle ograja. Glejte, pa tukajle dol ena shojena pot in tlele sta glih dva gor prišla, tako da se bom tudi jaz tlele lotil iti, ker verjeten mora biti kakšen dober pogled, če ne drugega na tisti spomenik. Gremo pogledat. No, vse je kar gibčno. Ajde, kar naprej. Tole je kar plezarija. Mislim, da ne bo nič z tega. Zakaj ne? Ne vem, bolj slabo kaže. Lej, so tam ljudje na on stran, kar pejt. Ti boš pa tu prek pleza, čez ograjo? Ne, ti kar pejt. Ti prehiter obupaš. Si. Da te vidi, ne? Jaz še snimam zdaj. Daj mi kamero. Greš zdaj še ti gor? Ne. Tam gor potegno. Pa ne morem, to sploh. A? Si tam gor potegno? Ne, glede na tisto krčjo, imam kar slabe izkušnje s tabo, tako da ne bom več. Ne bi tistega več ponovno. Daj se tam sem gor potegnil. Ne, vse sem tebe videla, ne, spolsko je ne bom plezala tega. Evo, mi se pa zdaj še sprehodimo. Saj tole ni bilo nič problem prideti. Problem je bil samo ta, umažeš se.
Super, sem jaz tole naredil. Super, boste videli. Aja, no, oziroma, lejte, Renata bo glih tam prišla, ko sem jaz prišel. Ejte, to je zdaj ta spomenik. Tole je famozno, ampak gledajte, tamle pa glih tako pride, še sem pa malo brez sveze plezal. Ampak gledajte, se mačkane. Fiskulture pa more biti. Aha, tle ljudje z ene strani gor pridejo, tle bo pol mi došlo. No, tle pa plet za slikanje. Se mi že vrti. A tle zdaj pa greš? Se mi že vrti. Avt še ban. Pa še to torbo imam za to čez. Ja, pazi, da ne padeš, nočem biti jaz odgovoren za tvoje poškodbe. Tlele, lej, do tlele, tle je najbolj za slika, da daš telefon čez mrežo. Ja, lej, sem do tle. Še 3 metre. Vidite, kakšen dober motivator sem jaz motiviral. Priznam, da se ful bojim višine, odkar sem bila s Tomažem tam grčeno. Jaz pa žensk, tako da vsak ima svoje strahove. Še ena razgledna točka. Čez tale most so včeraj se pelala, če imam prav v spominu. Tle mostov je cel kup, ali pa unmule tamle, se ne vem točno, vidite, tamle še ena. No, mi bova šla zdaj tlele dol, da prideva do dol. Je tole kar 200 metrov visoko, po mojem. Zdaj se spuščava dol in ful je teh razglednih točk. Tudi, lejte, zanimivo, podol pele ovinkasto dol. In zdaj mi dva greva tamle do tistgale mostu, tam čez in potem tamle je velika tržnica. No, vete, pot gre pa takole dol, taka zanimivo speljana. Jaz se po takih zadevah rad sprehajam. To je, če bomo človek cajt zjutraj tečet, bi takole se lahko Budimpešto ugledal ob teku. Vejte, zanimivo, tudi na to stran ful lep razgled. Sicer zdaj za slikati, ja, kele malo naprej bom šel, pa bom naredil slikca. No, proti tej strani se pa veliko lepš vidi, ker je pač sonce zadej in lejte, ta pot gre dol naprej, samo kakor sem že prej rekel, mi dva greva nazaj tjale na tistle most. Ful dober tale most, lejte, vam ga še tukaj pokažem. To je taka zanimiva konstrukcija. Zdaj preko mosta prečkam Donavo. Glejte, tamle gor smo bili pri tistem spomeniku, gor na vrh. Glejte, je pa tudi tukaj ena zanimiva zadeva. Zgleda, da je v tem kamnu noter neka cerkev. Mora biti kar zanimiva zadeva. Škoda, ker sva midva tole že šla naprej. Bom zdaj iz Renato poklical, da greva tole pogled, ker se mi zdi izredno zanimivo. Zdaj sem prišel do te cerkve, vidite most v zadje, na tem mostu sem že bil. Cerkuca je tukile, tak malo nenavaden vhod, vse za rešetkam. Verjetno bo tle kakšna vstopnina. Ja, cerkuca je tole. Holy mass. Aha. Vstopnina je 850, to pomeni dobra 2 evra. Evo, zdaj smo počali vstopnino in gremo noter. Sicer tle pravijo na telefonu. Ne vem, a to pomeni, da ne smeš slikati. Jaz bom probal, dokler noben ne reče nič. Je čisto okej. Nobene škode jim s tem ne delam. Sicer bo kdo rekel, da se ne držim pravil. Res je. No, sicer vsi slikajo,
snemajo, tako da jaz nisem tukaj nobena izjema. Se malo na hitro sprehodim, zato da posnamem, če nekdo pol tu prepove snemanje, da imam vse nekaj posneto. Ja, lejte, to je v bistvu cerko noter, čist, mogoče so bile kakšne jame, ali so pa tu izdolbe, to bi mogel človek prebrati. Tule je neka, aha, se bo pa končalo najbrž. To izgleda to. Zdaj so si z Renato pogledala tole cerko, mi pa Renata posodela sramoto. Si mogla biti tu glasna, da je mogla ona gospa pride do naj, pa tebe upozori, da moraš mačkam bolj tihbati, ker ljudje molijo. Kaj praviš na to? To si zdaj čisto. Kaj? Ja, ni bilo tako. Drugače pa res ne hodim, pa to je bolj turistični objekt, no, ne vem. Sicer ljudi nekaj molijo, tudi noter, ampak... Sam glasna pa si bila, ne? Tako da, pa nisem bila tako glasna. Ja. Tle bi se pa rada Renata slikala, ker vidi, da se tle influencerji slikajo in hoče gorjeti in izpust tako lekonale blonda v zadej. Ne, to hoče Tomaž, da gre. Tako da zdaj, ajde, dej Renatka, dej demonstriraj, kako boš tole gor. Jaz mislim, da je punci, oni fant pomaga tam, ne, tako da. Mislim, da ni sama plezala. A pol ti moram jaz kao pomagati. Ne vem, kako se to gor spležem. Čak, te bom dal, te bom. Pomagal sem jaz bi rad posnel, pa ne morem, zato ker, lej, zmeta, če bi imel te nokce, lej, bi sam lepo odložil, pa bi bilo, zato ne vem, kako če tole posneti. Lej, čak, pet sem. Pizdarija, lej, kaj pala. Niso tole posnela. Shit. Sranje. Zdaj bo še ti mene sneme, kaj to ne zgor prišel. Zdaj se postavil za sonce. Se blagirič, enakati. Ja, pa večji tudi. A? Pa večji tudi. Ja, to je malo. Evo, lejte. Influencersko, ajde, pet influencerka. Kako tam zdaj tle slikal? A? Kaj boš zdaj? Kako so šle slikala zdaj? Kaj, češ most v zadju? Ajde, dajmo malo potrenirati, kako so še postavila. Evo, sem nehal snemati. Nisi? A? Zdaj nehaj snemati. Gor sem te jaz spravil, Renata, kako še pa dol prišla, rabiš pomoč? Ali bo šlo? O, vidite, sposobna punca. Zdaj smo prišli čez most do te velike tržnice, to je ta stavba, ki jo vidite tukajle. Pa da vidimo, kaj imajo tukaj noter. Običajno so tržnice zanimive v državah tretjega sveta. Kako bo pa tukajle, pa ne vem, bomo pa videli. No, tole smo zdaj noter, sicer v prvem nadstropju. Zgleda bolj kot Ponte Rosa. Jaz se na takih zadevah običajno ne vidim, tako da če bi jaz sem rekel, da mi je tole zanimivo, bi se fejs zlagal. Pač lejte, kaj je en Mercator, nič posebenega. No, najbolj zanimivo od vsega mi je ta stavba, ki je res, bom rekel, posebna, velika, da me pa ponudba kaj očarala me pa ne. Čeprav v državah tretjega sveta grem jaz zelo rad
te tržnice pogledati, ampak tiste čist drugo, ne, ker tam prodajajo pa res vse živo, tudi čist drugače, ne, za naše razmere, da je grozno, tako da tisti rad pogledam tole, pa ne gledam. Kaj pa ti, Renata, si pa kot ženska, pa imaš rada takele zadevce? Ne, tudi nisem nekaj navdušen. Nisi. No, šopingist, ali kako se reče. Pol se strinjava, da gremo dalje. Ampak ne, sem je pa kar všeč, drugače take tržnice rada pogledam. Ampak zdaj gremo dalje. Gremo, ja, dovolj je. Midva sva pristala v McDonald'su, pa ne zato, ker bi tako rada ta McDonald's jela, ampak sem mislil, da bom tukaj najdel dober internet, da bom lahko danes video gor objavil. Ampak ne bo šlo, lejte, zdaj ga šele downloadam. Lejte, tle v McDonald'su mi piše 5 ur še, da ga dol dobi, poga moram pa še na YouTube dobiti. Tako da živa groza, vam povem, tale internet v Budimpešti. V hotelu je pa glih tako, oziroma še slabši. Tole je sinagoga v Budimpešti, lepa stavbica. Zdaj verjetno se da tudi noter iti, samo mi da sva čist na tesno s cajtom, ura je že 2, tako da greva naprej, ker ima pa še ogromno stvari zavedati in naj bo tudi siguren noč prehitela. Tole je bazilika Svetega Štefana, mislim, da je 8. največji verski objekt na Madžarskem, mogočna stavba, arhitekturno lepa, tako da zanimiva. Zdaj smo pa končno prišli ob reko Donavo, zdaj gremo pa tukaj kar nekaj časa gor. Tle bomo zdaj videli dve zanimive stvari, boste videli. Pol tam na koncu naj bi bil pa še otok na Donavi, tudi menda ful zanimiv. Zdaj bomo sam videli, če bo nama to uspelo vse, ker to so kar razdalje. No, ob reki Donavi smo že prišli do ene znamenitosti. Tole tudi gledam, ali nevarno, da kdo dol ne pade. Glejte, tukaj na tem mestu so med drugo svetovno vojno madžarski fašisti ubili 1500 ljudi in preden so jih postreljali, so jim rekli, da se naj sezujejo. In potem je pa po vojni en umetnik naredil tele čevlje iz železa, kao spomin tem žrtvam. No, ker sem tle hodem, pa se ljudem izogibam, sem pozabil, kaj sem vam vse povedal. Ne vem, če sem vam povedal, da preden so teh 1500 ljudi ubili, so jim rekli, sezujte se, no, pol so jih pa postreljali, pa mislim, da v vodo zmetali. Je pa zanimivo tukaj ob tej reki Donavi, ne, glejte, nobene ograje ni. Dumečkem pijen, če tle dol pade, ali se ubije, ali pa fejs polom. Samo dobrih 100 metrov stran od tistih čevljev ob reki Donavi je madžarski parlament. To je tale stavba, ki jo vidite. Včeraj sem jo videl po noč, osvetljena, zelo lepa, tako da upam, da tudi po noč kakšno slikco naredim, oziroma ko bo tema. Tamle zadaj tudi neka stavba, stara, lepa, tako da gremo še to naprej pogledati. Tole je pa še parlament iz druge strani, bi skoraj rekel, ta glavne, ta lepše, res veličastna stavba. Škoda, ker pa ne morem iti še malo nazaj, da bi bolj ujel v
ekran, ker pač, lejte, tukaj je reka Donava. Od parlamenta nadaljujeva pot naprej ob Donavi in tamle za tistim mostom že vidite tisti otok, ki sem vam rekel. Ta otok je daljši od 2 kilometrov in menda, da se je zanimivo sprehoditi, tako da naslednji cilj je zdaj ta otok, potem greva pa čez Donavo pa na drugo stran. Zdaj, kako je Budimpešta dobila ime? To ga je dobila tako, ker na eni strani je bil kraj Budim, na drugmu pa Pešta, in ta na oni strani je Budim, na tej strani je pa Pešta, in tu so se pol enkrat združili in je nastala Budimpešta. Zdaj greva po tem mostu na otok. Vidite, tukaj se je razcep, kjer greste lahko na otok, kjer sem prebral, da je malo več kot 2 km dolg. Tam dol imajo fitness na prostem, tudi vidim, ljudje tečejo, tukaj pa tako da pa je tole zanimivo, no, da je tolikšen otok na Donavi. Ta otok je res velik, tudi veliko ljudi je. Zdaj so že malo bolj višji gor, da jih je ta trenutek mečken manj, ampak drugače pa ful tle ljudje tečejo. Tako bom rekel, en velik sprehajališče je tole. Zdaj se je pa tema naredila in parlament zgleda takole. Fantastično, a? Pa tudi ostalo bo lepo, ker včeraj zvečer, ko so se pelala, so bile ene ful dobre razgledne točke. Upam, da jih bova tudi zdaj videla. Namreč sva na poti proti hotelu, kjer naj čaka savna, imava ob 7 rezervirano, mes bo pa še kaj videla. Kako je v savni, Renata? Malo vroča je za mene. Ja, za moj okus. Ravno kar se zgleda vklopil, ampak bo pa malo dlje cajta noter, pa bo, tako da ne bo problema. Ja. Ali vidiš kakšen hud problem? Današnji dan se zaključuje. Po Budimpešti sva prehodila 21 km pa 200 metrov. Kako je bilo, Renata? Zelo naporno? Ja, jaz sem čisto utrujena. Vidim, da si čisto gotova. No, drugače so pa zdaj v savni, sicer sva sem za 1 urco dobila, tako imajo te pravila, ampak je bilo fino, tako da jaz sem se fino prešvical. Kaj pa ti, Renatka? Malo manj. Malo manj. Ja. No, si se pa malo naspala tamle na sedežni, ne? Ja, skoraj. Tako da za nama je lep dan, jutr pa novim dogodivščinam naproti, po mojem še bolj zanimivem kot danes.